V pričakovanju UNESCO-vega dne filozofije, komentar dneva Aljaš Potočnik. Slovenija se je, kar se tiče filozofije, znašla v dvoumnem položaju. Po eni strani so naši filozofi, kot so Slavoj Žižek, Alenka Zupančič, Dejan Komelj in Mladen Dolar, postali trendsetteri sodobne filozofije. Niso zgolj komentatorji njenega trenutnega stanja, temveč tudi njeni aktivni sooblikovalci. V skladu s Kantovo filozofijo bi lahko rekli, da je naše filozofsko stanje tako v območju določujoče razsodne moči, kot tudi reflektirajoče. Izumlja koncepte, jih krati uporablja, predeluje in, če si drznimo uporabiti to besedo, tudi zlorablja. Po drugi strani pa filozofija v slovenski javnosti uživa majhen ugled. Nadvse zgovorna je raba glagola filozofirati v slabšalnem smislu. Ob svetovnem dnevu filozofije 15. novembra bomo poskušali pokazati, da je filozofija vse prej kot sklop naivnih branih krožkov o vsakokratnem političnem in kulturnem stanju, temveč tudi iskanje odgovorov na bistvena vprašanja, ki zadevajo nas. Kaj smo, kam gremo, kakšna je naša vloga v svetu in, kar je najbrž najbolj bistveno, kaj je svet sam. Naše izhodišče je opaska Dejana Komela, po kateri smo lahko Evropejci ali državljani človeštva, zgolj na podlagi tega, da smo Slovenci. Zato dajmo poudarek na slovenski filozofiji na tem, kar se ne le dogaja v naši sodobnosti, temveč tudi v našem okolišu. V UNESCO-ve dneve filozofije bomo zato pospremljeni s predavanji, ki jih oddelek za filozofijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani organizira sodelovanjem s študentskim filozofskim društvom pod imenom Filozofski maraton. Vsak dan bomo tako posvetili kritični presoji predavanja iz najrazličnejših perspektiv, ki jih ponuja sodobna slovenska filozofija. Sklop predavanj, ki bo potekal pod naslovom Kaj je filozofija, si obeta velik obisk. Več informacij in urnih predavanj pa lahko najdete na spletni strani oddelka za filozofijo ali zofofili.si. Lep pozdrav in verjamem, da se ne bomo samo videli, ampak tudi mislili.